Občina je od 1. januarja na začasnem financiranju, svetniki pa očitno razklani. Jaz sem že od samega začetka, tudi na odboru okolje in prostor smo govorili, da je bilo treba enakomerno porazdeliti finančna sredstva na dva projekta, pa mogoče enega prelongirati za leto, leto pa pol, pa usporedno pele to, kar smo se zmenili. Župan ne vidi druge možnosti prerazporeditve sredstev v proračunu, saj kot pravi so v največji možni meri upoštevali amandmaje svetnikov. Prednostno obravnavajo tako projekt Most kot vrt, zatrjuje. Žal ne moremo pa izvesti v letošnjem letu oba projekta. Paralelno dva projekta se ne da delati, mi imamo taka sredstva, kot jih imamo, smo omejeni. Vrtec je pa pridobil na javnem razpisu sredstva. Zato želijo začeti gradnjo vrtca, saj 2-milijonskih projektov sočasno ne morejo izvajati, dodaja. Podporniki proračuna so poudarili, da ni optimalen, a je dobra osnova za nadaljnje delo. Dovolj je prerekan, je bil jasen Franc Šinkovec. Njegova kolegica z liste pa... Res je, v občini imamo dva prioritetna projekta. Dejstvo je, da proračun ne zdrži tega, da bi se objekt lotil. Vsi smo obljubljali pred volitvam vrtec. Ob pomoči ekosklada imajo možnost graditi ga, je poudarila. Če dam res potem na tehnico za ali proti, in je to, da se pogovarjamo o gradnji vrtca, pa da so tukaj tudi nova delovna mesta z vrtno cono in tako dalje, da se odloča, da bom proračun podprl. Nesoglasja pa so očitno tudi v svetniških skupinah. Vesna Bregar iz Cigla je denimo na začetku podpirala proračun, zdaj z njim ni več zadovoljna. Zdaj je svetno to v nasprotju z mojo listo, zato moram povedati, da do nadaljnega se umikamo od civilne iniciative Glas ljudstva. Dokler se razmere v listi ne uredijo, je dodala. Enako pričakuje Andrej Mikec, ki je nakazal, da resno razmišlja o odstopu z mesta svetnika Cigl. Je pa sejo predčasno zapustilo 7 svetnikov, tako da zaradi nesklepčnosti o proračunu niso glasovali. Volivcem so obljube dali, predvolilne obljube, zdaj, ko je pa treba izvesti, se pa to namenoma blokira. Luzer pravi, da bi morali proračun čim prej sprejeti, saj je februar zadnji rok objave razpisa za izbiro izvajalca gradnje vrtca. Postopek traja približno 2 meseca. Če maja ne začnejo prvega dela naložbe, pa je do roka ne bodo mogli izpeljati.